Kumaş mı? Çek çek bunu final izle. Dırırı dırırı. Nije moje srce ludo, ne znam šta mu bi... Opasan je to, je. Sam gledao šta je. Sam tu level up. Kaj je level up? Ja, če se... A se še enkrat? Ja, še enkrat, pa če imaš vodine. No, ja, bili smo. The chick. Čik, cigaret. Kaj, naj požigalca počakam, ali kaj, eh? A to mi pa smeša, ne? Užigalnik, fire. Ja. Aj, držte se. Aj, drač mu za ožigalnik. V redu je. Če je tvoj ožigalnik. Dobar je, no. Softič, stari. Se mu bojo itak stari novega kupili. A ne, Petrček. Dej, Tipček, pazi malo, no, kaj govoriš ti, ne? Bomo videti, če sploh v moja bajta prišel. Lej, če naslednjič babe ne pripeleš, ej. Nimaš vstopa. Sam res, a ne, Tim. Pol tam na steni sloniške en kekac pa nas gledaš. Ma ja, no, se bom pripelal. Oh, sem ne biti preveč uspirčen, veš, mislim, a si se pogledal, kdaj je v špegu, pa ti je malo bet rata. Zdaj, fuck on. Zdaj, lebr. Yes. Oh, te, de si ti jo? Čau. Ne vrš pa še. Ja, je glik na WC šel. Kaj se maj? Ajdi. Čau, čau. Dobar, hvala. Ne, prid gremo. Fuck off. Oh, Barbara! Hej, čau! Mua! Hej. A Ne, se prijaš danes, a? Ja, prideva. Kako ti delaš? Viši možda. Viši možda, ne? No, probaj strani. Probaj strani. Tako. Evo, evo. Vredo, vredo. Opa! O, kaj zdaj? Ja, nis nekaj pozabil. Kaj? A ja, škoda ni imela cajta, pa še mati je nekaj težila, pa pa. A ja, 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 valjda, valjda. Ja, neš, no. Pol pa, ajde. Te, pet noto nazebal sem se. Jaz moram iti. Kaj greš? Ma, da moram, ki mi bo mat morila, pa tako. Zdaj gremo še malo gor na plava, da. Ne, res moram iti, no. Čao. Gremo, da. Gremo, da. Ej. Alo, vidi, gremo gor, no? Ej, jaz res ne moram, no. Daj, kdaj drugič, prav? A? Ajde. Zato, ker mi ni več kul to, kar dela vam in ga. Me se zdi vse super. To, kar se greva, to ti je super, ali kaj? Ja. Matejna, Barbara, puta, prosim. Ej. Kaj je? Ne, lej, ej, resno ti pravam, dosti imam tega. Še enkrat več kot dozdaj. Ej, filmu je konc. Se vidva, ne? Ne. Ej, mora biti, ja, mora biti. Ajde. Ajde.
vse v redu? Ja, itak, zakaj? Samo vprašam. Ne, ne, v redu je. Sem jaz tudi grem, okej? Okay? Čau. Čau. Zrihtaš? Kaj? Čej se zrihtam? A odkje tebi to? Ne, pač govori se okoli, da ti ne zrihtaš. Itak, govori se. Ja, mislim, lahko, valjda. Če se govori, itak. Ti sam spremi para in to je to. A koliko pa približen? Kaj, ti prvič kupuješ vutro, ali kaj? Ja, ne, sem tako pač odvisno od vsazga, ko računa. Odvisno od vsazga, valjda. Daj ti vprašaj unaj, ko so to vse okrog govorili, tudi koliko stane, pa... A priješ? Ja, ja, valjda. Ko so že vedeli što? Ja, ti pa Barbara, ne? Sem se kar stišal zanči. Ma ja, pa se itak veš, da med nami zmer neke narove. Ja, sem kako ti sprej? Ja, dobro, se sva še zmer skupi pol vsega. Se veš kaj. Kaj zdaj mu dela? Zdrav, zdrav. Bomo. Vemo, kje je žurka, ne? Maš pijačo? Ja, nekaj imamo. Ajde, čau. Ej, bi umrl, če bi bil enkrat točen. Ne vem, ne upam tvegati, gospa profesor. Ti že zelo dolgo tvegaš. Hvala, gospa profesor. Hvala tebi. Adio, neupravičena. Adio! Se mi nač ne daje. Ja, se men se tudi ne da. Pa se imam danes še toliko zaučit, da... Aha, kaj ja. Imaš? Ja, jutri pišem slovenščino in če ne dobim dve, imam popravca. Da se boš naredil. Ma ja, se bom. Pa se že učil sploh kaj? Ja, se zdaj moram počas domov, ne, da se grem učit malo pa tako. Jaz bi še to dam, ja sam. Imam ključe v jakni, jakno sem pa nek pozabil. Že spet jo pozabil, kaj? Ja, se mi pa nadejmo. Sorry, zaključujem, lahko poračunam. Aha, čakaj, ne, bom jaz. A, če još ti? Pa! Hvala, Gregor. Pa ti meno keša, okej. Ej, kaj si pa nazadnje imel? Ne vem, mislim, siguren sem, da sem jo v garderobi, posto sem. Ne pa ni več. Že spet. Ja, daj, ej, jaz si naložil. Ej, jaz sem na WC skočil. Vedla z Gregorjem ste še zmer skup? Ja, itak. Zakaj ne ti je kaj rekel? Ne vem, mogoče. Kaj? Kaj pa? Ne, ne, se neč mi nije rekel. E, te poveno? Pa ne, ne, neč mi nije rekel, veš. E, te poveno? Pa. E, kje pa Gregor? Ne vem, kar zginuje.
Alo, no pa kaj je s tabo, no imaš probleme ali kaj? A daj pusti, no. Jaz se mi ostalo neki fleše. Ja kaj, bomo še kaj spil? Ha? Ej, ne bom nač. Fak, je že dve, jaz moram iti. Kam greš? Domov imamo kosilo staro mi. Dej, greva Hmendam, no? Ej, ful bi, ampak mi bodo težili. Vsi se Hmendi. Čau. Čau. Ej, greš ti Hmend? Ne, moram iti fotru pomagati. Ajde. Ej, Barbara! Ja, čau, mami. Aha, vaja še ne bo. E, veš, da so mi verjeten spet jakno ukrade. Ja, ne, se bova zbrala skupi pa pol kupila, ja. A ja, ej. Moraš iti, okej. Okay. Robert! Kaj pa ti tukaj delaš? Kaj? A ja, lačen sem bil. Dej, stari, spizdi mi ven. A dej, nehima. Ej, briši. A dej, nehima, res. Ej, majke mi policijo bom poklical, stari. To, policija. Ne zajbavi, kaj fotor odvetnikaj. A res, kaj pa mama dela? Majke mi policijo kličem zdaj, le. Potonavam na dom dostavljam. Bolj mi je cool, veš. Pridem, opravim. Bolj je siguren. Koliko pa... Bo kar v redu. To kakaj? Se ti pravim, potni stroški. Drugače pa se malo skoncentriri pa pazi, kaj počneš. Ka tisto mesto, kjer si pustil tole jopco, ni glih primerno, da bi zgubili stvari, ne? Sploh take. Ajde. Ali je res, da je nekaj čudno, po mojem malo vlažno. Ja, ja, ja. Ja, ja. Se je drugač Peter ful oblada, veš, sam danes je tak čuden dan. Ima tu zakon, da še. No. O, zdravo. Zdravo. E, jaz pa pravo slog. Ja, ja. O, legenda. Legenda. Tiski zakon. A, ste že zvili pa to? Mislim, da bom. No, daj, daj. Evo, daj, pripali. Ja, daj še fire. Može že novega? Ja, ja, prej sem ga kupil, ja. Aha. Malo je čuden, sem sej. V redu, v redu. A dobro, šit. Ti ima boš? Ja. Dena? Ne. Dena? Ne, sram me je. Pa kaj te je sram, Dena? Ne, ne bom, razen če me na kolenih prosiš. Ne, ej, hecel sem se. Hecel sem se. Se vem. Bom uživo, aj prav? Uživo. To se fajn sliši, a ne? Uživo. Se, ja. Kaj je ta muzika? A ja, to bratna fešta. Imaš brata? A ja. Sam... Ej, jaz bom morala šibat počas. A boš še kaj gor pol? Bom, ja. Ven! Dej prid ne perček, no? Ven pet! Sam na en perček priti. Vem pe, pa nauč se trkat. Pizda, ti se pa nauč zaklepat, ker si ga na roke mečeš. Ni kuda. Ona tu. Ej, dugo. Zadnji.
Ej, še 5 minut malo. Veš, kako me vsem. Je kjer kreten res, fak. Razalizala ste se, no. Ej, Barbara, probi bolj vizi si ga vzeti, no. No, pa dobro, zdaj mi je vse jasno. Ampak Gregor ni, no. A itak da je. Mislim, ja, se zato ne, pa je bil tako čudni. No, jaz se vem, kaj bom naredila. Na šolo bom napisala, na velik, z roza sprejem. Gregor in Tim sta Pedro, čist simpl. Kaj s tabo? E, daj spizdi! Zdaj ne zdaj, če gledam, no? Bom jaz povedal, da starim, kakšne orgije ste imeli tle. No, povej. Itak jih še dolg nov nazaj. Pa itak spet graja. Ker smo pa vsi doma, nam je pa ful lepo, ne? Boš ti že videl. Ej, daj povej, kakšen je feeling. Kaj je kakšen je feeling? Ja, kaj veš, da ima tvoj mlajši brat več bab v enem mesecu, kot ti v celom lajfu. Dej, debil. Ej, kaj bova jutar jedla, no? Na bolne gre jaz. Sem mislil, da bi kaj skupaj skuhala. Ne, kam bi gledam?
Ema, ne moreš biti cel dan zamorjena zaradi tega. Ej, Barbara! Nikaj imam zate. Ej, pustko, no? Pazi to. Roza. Dej, ne si ljubo, Barbara. Glej, ti sem pet ven, imam pa pršo za tabo, pazi, da ne bi kdo letel. Ej, Barbara, pa ne bi prfuknjena, no, ne moreš mu kar zaupati. Se veš, kaj imam v Petru naredil? Alo, ti se pa umir malo. Ti se smiri. Gori se! Ej, grem je še not prečekirat. Mami, si še v šoli, a ne? Ja, ful bi rada, da bi šla še v trgovino, da bi... Tam, ko boš pošla, pa če je neka polica... Bom. Pa 50 naturel. Kaj si veš, da mami vse ve? Shit. E, konce z mano, da stari me bojo ubil. Dok sem jaz še živ, bo tudi s tabo vse v redu vrem. Ne, ne, pa ne bo. Ja, nikoli ne boš mene več ven. Kam pa ti hodiš ven? Ej, si že bil kdaj? Kaj? Not. Kje? Je tam. Pa jaz ti imam svoj stol tam noter, ej. Glej, ti se ne sekiri preveč. Scena not je vedno ista. Ti prideš, ona ti govori o morali, o tem, kako moraš biti odgovoren. Ti sem ščeliri pa reči, da je vse cool, da si pridna punčka in to je to. Pa se jaz sem pridna. Sprej si vrgla stran, ne? Ne, v torbi ga imam, zakaj? Pa kaj tebi ni jasen? Prva stvar, kar ti jo pregleda, je torba. Oh, shit, shit. E, če to moja matka zvenela mi kost. Ja, sem. Da, reč, da si bil ti. Kaj? Reč, da si bil ti, ti plačam. Koliko hočeš? Česa? Ja. Česa, keša, pizda. Keša. Kaj pa, če bi jaz kaj drugega red? Ok, karkol. Razumem. Karkol. Ja, pizda, smreč se zbil ti, no. Ne. Ne, najenkrat pridna punčka na jebe, a? Pizda se kriti. Barbara. Kaj je zdaj to? Ti pa on. Nisem se mislila, da se družiš s takimi. Ne vem. Ne veš. Janač, kdo bo prvi? To je zdaj v modi. Glej, da jo boš vrnil, kateri kol si jo že vzel. Se mi je žal. Se bom poboljšal. Ti se ne boš nikoli poboljšal. Tvoje sorte se nikoli ne poboljšate. Kakšne sorte? Tole gre na učiteljski zbor. Ampak ti že zdaj povem, da nimaš dobrih možnosti. Ne, ne, res. Kakšne sorte pa sem? Lahko goriš. Lahko goriš.
Vse je v redu. Drugič pa pazi, s kom se družiš. Mhm. Ok. Ja? Pa mamico lepo pozdrav. Bom. Kaj pa tale? Ne vem. Kaj pa tale? Ne, ne tale. Okay. Evo jo. Mami, ne, sama to... bom. Ampak... Sama. Kaj, aj tako grozno? A greš lahko Če ven, prosim. Če ti hočem pomagati... Pej, ven, prosim. Poglej to. Ven, pej. A greš lahko, prosim, ven! Pej, ven! Pej, ven! Vrata! Ej, Senad. Dobro robo si zrihtal, Petru. Robo. To je bil navaden origano, ko ga daš na pico. A ja? Nobena vutra. Ok, se jaz nisem kadila, sem rekel, sem je da bila dobra. Ja, no, glej. Sej cool. Se jaz drugačne delam. Point je samo v tem, da... Mi gre ta tvoj Peter v izi na kurac. Ni moj Peter, pa se res kretenje. Ej. Kam pa ti hodeš ven? To je tist Robi, ne? Robert. Robert. Tisti iz fotografije. Iz mojega računalnika, po kjer si brskala brez mojega dovoljenja. Če me pa skrbi. Tebe skoraj skrbi. Tvoja mama se seveda me skrbi. Ampak ni preveč posrečen tale Robiga? Robert. Robert. Kaj misliš tem? Sejš. Glede na fotografijo. Ne vem, lahko bi bil... Kaj, lepši? Ne, pa nisem tega rekla, ne. Drugačen. A veš? Pa se ni problem v njem, problem je v meni, ne? Mogoče se mu bo jaz ne bom zdela posrečena. Se veš, kakšni so fantje? A? Dobar, kaj je s tabo? A ti veš, koliko je ura? Vem. Vsak dan isto. Kad ću bi se enkrat zmotil, pa bi pršel 10 minut prej. Dost na mjesto tebe i tega tvojega zamujanja i... A nismo bila midva zmenjena ob sedmi? Sva, sam... Nekaj mi je odpadel, pa sem prej prišla. Kaj, da boš kaj zaigral? Ja, bom. Sam ne zdaj pol. Ko bova šla na sprehod. Je kaj narobe? Ne. Ti si pa še lepša, ka na računalniku. Žejo. Kaj lahko ponesem? Kava pa voda, prosim. A bo še lepša kaj na računalniku, še kaj? Ne. Ne sekiri se, to za te čefurje. Ne maram preveč tega lokala. Ja, jaz tudi ne. A greva kam drugam? Ne, kavo si naročil. Ja, povej mi kaj. Mama. Ja, kaj je? Ja, vse je v redu, no? Ja.
Pa, ko končam, bom poršel po te. Lahko, ja? Ja. A lahko račun, Se... prosim? Mislim, da gremo malo naprog. Meni všeč tukaj. Ade, prej si rekla, da ti je brez zveze. Daj, pet, gremo malo naokol. Ne, mamo bom počakala. Pa, daj pokličjo pa povej, da sva šla kam drugam. Ali pa, lahko te jaz zapeljem, kamarkoli hočeš. Daj, prosim, usedi se. Evo ga. Pet, greva. A ne boš pomagal punci? A jaz pomagam. Se lahko sam. Vse lahko greš. Zakaj mi pa nisi povedla? Ja, in jaz sem pogledala res že po vseh forumih možnih in šla v vse mogoče štacune in potem sem bodla res ene čist hude. Res, kako kot iz enega 19. stoletja so. Ja. Tako na misli zavok imajo ene trakove. Oj, živo, pero. Kaj je zdaj? Dej vsi se. Ja, nisi rekla, da nekam grejo. Ja, jedi, sem še na WC skoče, no, dej. Kaj, težko ali kaj? No, v glavnem, ej, nujno moram je tu šopingska. Ja, okay. Itak.